prvič v Sloveniji smo si lahko ogledali plesno-modno revijo v Europarku. Občudovali smo jesensko-zimske kolekcije Europarkovih prodajal v sproščenem, dinamičnem ritmu manekenk in modelov z vsega sveta. Predstava je bila plesna, polna jesensko-zimskih trendov in veseli smo, da si jo je ogledalo veliko število ljudi. Napovedujemo, da bo naslednja spomladanska poletna modna revija prav tako zabavna, sproščena in dinamična, kot je bila jesensko-zimska modna revija v Europarku. Get back in bed. But I feel okay.